Mi vemo, da imamo naslednja števila. Nič, ena, dve, tri, štiri, pet, šest, sedem, osem, devet. In zanimivost oziroma lepota matematike je ravno v tem, da lahko samo s temi desetimi števili zapišemo katerokoli število. Se pravi, poljubno številko, ki bi jo mi radi zapisali, lahko zapišemo samo s kombinacijo teh desetih številk. Zakaj je to mogoče? To je mogoče zato, ker zapisujemo števila v desetiški obliki. Se pravi, imamo takole različna mesta, kamor lahko zapišemo te naše vrednosti. In rekli smo, tukaj so enice, tukaj so desetice, stotice, tisočice, deset tisočice, sto tisočice in tukaj je mesto, kamor se piše milijon. In če mi zdaj recimo zapišemo 3 milijone 600 tisoč, 651 tisoč 207 recimo. To zdaj pomeni, da imamo 3 milijone, da imamo 600 tisoč da imamo 50 tisoč, da imamo 1000, da imamo 200, desetic tukaj ni in na koncu imamo še 7. In vidimo, vedno bolj višji kot gremo, se pravi, če gremo vedno bolj v levo, vedno povečamo za eno mesto. In tako lahko zapišemo katerokoli število samo s kombinacijo teh desetih števil.